Požurke, žurke, požurke. Najbolj skosko. Pa žurke, še, bej, bej, pa še, pa še. O pol sedmi zvečernim tednu ste vsi skupaj. Lepo pozdravljeni v hoteki, DJ Zopci in Uroš so z vami. Žuri še prihaja, danes je že mali petek, še jutri vstanemo, gremo v službo. Potem pa je vikend. Mogoče bi ta vikend lahko izkoristili za kakšen izlet z motorjem? Legende. Danes je Anteni neumni spraševalec tudi zelo motorističen. Preden ga slišimo, pa premislite, kaj je Ducati, kdo je The Doctor in kaj bi lahko bil Pony Express. Ostanite na Anteni, ko preverimo, kaj bi lahko to bilo. Ne,